Spoštovane gledalke in gledalci, v tokratni oddaji Dober dan, dobri ljudje bom govorila s sestro usmiljenko Anko Burger, ki je misijonarka v Ruandi, ter z gospo Jano Lampe, vodjo mednarodne pomoči pri slovenski Karitas. Pozdravljeni. Dobar dan. Dobar dan. Slavimo jubilejno 15. dobrodelno akcijo za srce Afrike in 11. akcijo z delom do dostojnega življenja, preko katere na slovenski Karitas podpirate plačilo za delo revnih staršev v Afriki. Preko obeh akcij pomagate tudi na misijonu v Musango v Ruandi, kjer deluje misijonarka sestra Anka Burger. Kako konkretno na njenem misijonu pomagate, kjer deluje sedaj, pa v nadaljevanju? Kakšna je bila vaša misijonska pot in kako deluje? Lahko rečem, da sem že nekje od otroških let nosila v sebi to željo, da bi šla v misijone. No, to me je spremljalo ves čas, čeprav te želje nisem nikomur izrazila, ker takrat so bili pač drugačni časi. No, in s tem namenom sem se nekje tudi vpisala v srednjo medicinsko šolo, ker sem videla, da bi ravno s tem poklicem medicinske sestre mogoče lahko veliko pomagala. No, po končani šoli sem se najprej zaposlila v Novem mestu v bolnici. Sem delala že nekaj let, istočasno sem še naredila višjo medicinsko šolo in po 8 letih dela sem pač dozorel tudi poklic usmiljenke in sem prišla nekje v skupnost. No, ob vstopu sem nekje izrazila tudi to željo, da bi šla v misijone, ki se mi je izpolnila po 6 letih poklica. Med tem časom sem še delala nekaj let na nevrološki kliniki v Ljubljani. No, in potem sem pač odšla v Pariz na pripravo za učenje jezika, za tečaj tropskih bolezni. No, in tako sem pristala najprej v Burundiju, tam sem delala 1 leto in takrat so bili tudi težke razmere v Burundiju, kjer so izganjali vse misijonarje. No, po 1 letu sem odšla v Ruando in lahko rečem, da sem vsega skupaj delala 10 let v Burundiju in 26 let v Ruandi. No, zdaj trenutno sem v Ruandi na misijonu Musango in približno 3 leta in tam pač se uresničuje vse to delo misijonsko in ki je zelo različno. Kako velika pa je Ruanda? Ruanda je tako velika kot naša Slovenija in ima že skoraj 13 milijonov prebivalcev. To se pravi, da je zelo gosto naseljena, je zelo hribovita država in tudi naš misijon leži na 2300 metrov nadmorske višine. To se pravi, da so hribi in je včasih pot težko dostopna, ampak vse se da narediti, če človek hoče. Tako je. Kako pa ljudje živijo vsakodnevno življenje? Ljudje na podeželju živijo zelo preprosto, mislim, si zgradijo hiše preproste iz blata, naredijo opeke iz blata ali pa včasih lesene. In v hiši praktično ni nobene opreme, mislim, kuhajo še na tleh, na 3 kamnih in res na podeželju je življenje zelo preprosto. In to, kar pritegne pri teh ljudeh, je prav ta preprostost in ti ljudje so veseli in zadovoljni pač s tistem, kar imajo. In res je to vsakdanja borba za vsakdanji kruh, ker nimajo veliko zemlje in ne morejo velikokrat niti pridelati najosnovnejših stvari. In pač je življenje iz dneva v dan. Tam ne predvidijo, naprimer, kaj bo čez 1 mesec ali karkoli. In treba je živeti vsak dan. Razen tega pa s kakšnimi težavami še se vse ubadajo? Jaz delam v zdravstvenem centru, mislim, k nam prihajajo ljudje na zdravljenje, potem za vse preventivne
aktivnosti, kar je pač potrebno, cepljenje, kontrola teže pri otrocih. Potem se deli tudi ena moka za otroke do 2. leta. Je pač veliko programov in najprej v ospredju je pa zdravljenje, potem tudi porodnišnica, imamo prostore za bolnico, mislim, tako da pač so vse dejavnosti, laboratorijske preiskave in pač bolniki z zajcem in vse to, mislim, pride na vrsto. Kakšni pa so Ruandijci, so verni ljudje? Ruanda je verna država, mislim, do pred kratkim je bilo tam še 80% katoličanov, čeprav zdaj zelo prevladujejo tudi druga verstva, pa veliko je sekt, ki prihajajo tudi, ne vem, iz Amerike ali pa drugod. In tako da zdaj se je ta procent malo znižal, ampak res ob nedeljah ali pa tudi med tednom so cerkve so bile pred to korono nabito polne, mislim, in to je res afriški človek, posebno tukaj v Ruandi, so zelo verni, mislim, verujejo. Kako pa je sedaj v Afriki s pandemijo koronavirusa? Pandemija se je začela tudi marca meseca, nekje se je začela karantena, kot tu v Sloveniji. In so res bili zelo strogi ukrepi v začetku. Mislim, da so ljudje morali ostati doma in posebno je bilo težko v mestih, kjer se ljudje v glavnem ukvarjajo s preprodajanjem ali kakšne zelenjave ali karkoli, sadja, kar pač dobijo in si s tem zaslužijo vsakdanji kruh. No, in ko so mogli ostati doma, je bilo to zelo težko, tako da je država nekaj pomagala in da so delili hrano, tudi naše sestre, ki so v Kigaliju. In pač potem, ko se je to malo sprostilo, da so začeli prodajati na trgu, je bilo spet malo boljše, ampak zdajle v tem zadnjem tednu je spet karantena, posebno v Kigaliju so prepovedali javni promet, tako da so s tem nekje težave. Je tudi tam precej okuženih, drugače je bilo po zadnjih podatkih 18 mrtvih, ker je to le mlada populacija in oblika bolezni ni tako huda, mislim, tako da nekje se pozdravijo. No, super. Kakšna pa ima posledica na življenje ljudi, kako zajezijo to korono? Mislim, gotovo, da so to posledice tudi za državo, ker ni turizma, ni vsega tega, ampak s 1. avgustom se je vzpostavila zračna linija, tako da je spet več potovanja. Mislim, in gotovo, da je to tudi posledica za trgovce in za vse, ker ni bilo uvoza in vsega tega, mislim, tako se ustavi pač industrija in vse dejavnosti. Kakšni so pa ukrepi za zajezitev širjenja? Tam je potrebno nositi maske, mislim, ves čas, tudi ko si v avtu, naprimer, in zdaj, ko je bil javni promet, je bilo tudi tam razdalja 1,5 metra, mislim, povsod. In maske je pa treba nositi povsod, po cesti. In res, če te dobijo brez maske, te odpeljejo za en dan na stadion in moraš tam cel dan zakazan ostati, sedeti pri miru. Mislim, in so pač strogi ukrepi in se zelo nadzoruje, policija je povsod, mislim, da nadzorujejo, če se nosi maska, mislim, in upajmo, da se bo zmanjšalo tudi število okuženih. Kakšen je vaš misijon? Koliko je sester? Naš misijon obsega nekje populacijo 10,000, ampak prihajajo ljudje tudi od drugod. Mislim, imamo, kot sem rekla, vse dejavnosti, sprejemamo bolnike, potem pa še vse preventivne aktivnosti in lahko se pohvalim s tem, da je bila lani prav iz te akcije za srce Afrike zgrajena nova stavba za bolnišnične prostore, potem še drugi prostori kot skladišča, potem par pisarn, kar je bilo nujno potrebno. No, in res
lahko rečem, da je to, in tudi ljudje so zelo ponosni na to, ker so ljudje pomagali tudi pri gradnji, da je to najlepša stavba daleč naokrog in potem tudi zdaj je vzdrževanje lepo, mislim, tako da je zelo čisto, kar je redko tudi po nekaterih centrih, no, in res je to velika pridobitev za ta kraj, ki je še precej malo razvit. No, in tako lahko lepše sprejemamo, mislim, da tudi dajemo lepše usluge bolnikom, bolj kvalitetne, mislim, da imamo posebne sobe za otroke, za ženske, za moške, potem še, če so kakšne infekcijske bolezni, potem tudi 2 privatni sobi in so res lepo opremljene, mislim, in tako da so bolniki zelo zadovoljni, če so tam sprejeti, mislim, v bolnico. In res to je velika zahvala Slovenski Karitas in tej dobrodelni akciji za srce Afrike, da se je to uresničilo tudi pri nas. Koliko pa je sester zraven vas, ki pomaga? Na našem misijonu nas je 7 sester, ampak 4 delamo v centru. Mislim, ker imamo še druge aktivnosti zraven, mislim, in 4 sestre delamo v zdravstvenem centru, drugače so pa tudi civilni zdravstveni tehniki in medicinske sestre, kar je velika opora tudi, da se lahko več naredi, mislim. Vseh delavcev nas je nekje 25 in pač, ker so druge aktivnosti, laboratoriji in še vse druge preventivne stvari in porodnišnica, mislim, tako da lahko delo nemoteno teče. Kakšno pa vaše delo na misijonu in kako izgleda dan misijonarke? Naš dan se začne že nekje ob 5:30 zjutraj, mi začnemo z molitvijo, no, in ob 7 začnemo pa z delom v zdravstvenem centru. Ob 12 imamo 1 uro počitka, ki naj bi bil, ampak velikokrat ne pridemo do konca. No, in delamo nekje do 5 popoldne. Potem se pa dan zaključi tudi z molitvijo in pač ob 9 zvečer se nekje konča dan. Tam je dan nekje, ker smo na ekvatorju, od 6 zjutraj do 6 zvečer in ob 6 zvečer je noč, tako da zvečer nekje ne moreš kam naokrog, kot tukaj, na primer. Tako da so takrat, mi imamo še določene aktivnosti v skupnosti in tako se dan konča. Kdaj pa je vam bilo najtežje v času misijonskega poklica in pa kdaj najlepše? Najtežje lahko rečem, da je bilo 94. leta, kjer so bila ta medsebojna obračunavanja med temi rasami, na primer, in res je bilo težko gledati te stvari, ker smo ostali čist nemočni, se ni dalo narediti karkoli. In smo morali tudi za 3 mesece zapustiti Ruando, ampak k sreči, da smo se po 3 mesecih lahko že vrnili nazaj in smo spet naprej delali. Mislim, drugače je pa lepo o bolnikih. Jaz sem pač medicinska sestra in meni je bilo to zmeraj najlepše. Naprimer, če se je en bolnik pozdravil, če je ena žena lahko rodila, posebno, če so bile velike težave zraven. No, in to prinaša veselje. Potem pa veliko veselje je tudi z otroci, ki jih je vedno povsod veliko in prav oni nam prinašajo veliko veselja, pa še drugi dogodki, vsakdanji. Delujete pa v zdravstvu, katerih bolezni je pa največ? Ker je taka nadmorska višina in je zelo hladno, je tam zelo veliko prehladov, pljučnic in vsega tega. Drugače pa druge bolezni zaradi slabe higiene. Tudi malarije je še nekaj, ampak zaradi preventivnih ukrepov se je število malarije zelo zmanjšalo. In pa take vsakdanje bolezni. Veliko je poškodb, ker se ljudje prevažajo z motorji in res se velikokrat poškodujejo. In vse mogoče bolezni, kar pač pride na vrsto, tako kot povsod. Lahko rečete, da so
v večini ozdravljive? Ja, so ozdravljive in zdaj je tudi, mislim, tudi zdravstvo tam precej napredovalo, tako da če je potrebno ljudi odpeljati v bolnico, pokličemo v bolnico in nam pošljejo rešilni avto. Mislim, da pač bolnike oni odpeljejo, kar smo prej delali mi. No in je to tudi velika olajšava. Se v letih, ko delujete v Ruandi in Burundiju, stanje kaj izboljšalo? Se je, res lahko rečem, da je medicina zelo napredovala, tudi zdaj je veliko domačega kadra medicinskega, zdravnikov, medicinskih sester in se je marsikaj spremenilo. In res, da je tudi, da so določene bolnice, ki so zelo na nivoju, mislim, in zdravijo zelo tudi težke primere, tako da res nudijo zelo dobre usluge. Mislim, in se je res marsikaj spremenilo. Potem pa tudi pogoji, na primer infrastrukture, v začetka so bili taki, mislim, lahko rečem, tudi na ti naši zdravstveni centri še, čeprav so bili dobro zgrajeni, ampak je bilo vse zelo preprosto, no, in zdaj, odkar imamo tudi iz Slovenije precej pomoči, se je marsikaj izboljšalo in posebno infrastrukture, mislim, tako da je veliko lažje delati in da se lahko nudi bolj kvalitetne usluge. Pri vašem delu in pa poslanstvu pa vam pomaga, kot ste že dejali, veliko tudi Slovenska Karitas, prav za srce Afrike. Kakšne pomoči ste pa bili preko te akcije najbolj deležni? Veliko se je zgradilo v tem času, v teh 15 letih. Naprimer v Burundiju je bila zgrajena ena večja porodnišnica, potem v Kigaliju ena velika osnovna šola, tukaj v Musango tudi ta bolnica, potem pa še druge, ker jaz tudi v vseh stvarih ne poznam, to bo Jana več povedala. In mislim res, da je to velika pridobitev za ljudi in za nas same, mislim, tako da je delo veliko lažje. Torej, kaj se je z tem spremenilo na vašem misijonu in kaj za ljudi? Pomoči veliko? Tudi to delo za družin, za dostojno življenje. Mislim, prej so ljudje hodili veliko prositi na misijon in je to nekje za ljudi včasih tudi zelo poniževalno. No, in odkar vključujemo te družine v to delo za dostojno življenje, da si oni sami zaslužijo, kar pač potrebujejo, mislim, je tudi zanje veliko lažje. Mislim, je veliko tudi to, da skupaj delajo in pač zaslužijo za socialno zavarovanje, za hrano, da imajo pač enake pogoje kot vsi drugi ljudje, čeprav so iz revnih družin. Kaj pa za vas sestre pomeni ta pomoč iz Slovenije? Tudi za nas je veliko lažje, mislim, da niso tiste vrste pred našimi misijoni, mislim, kot včasih, da so hodili prositi. Mislim, da je, čeprav je to zahteva tudi precej truda, je ena sestra pač zadolžena za vse to, mislim, in se pa splača, mislim, da ti ljudje lahko dostojno živijo in delajo, da si s svojim delom zaslužijo vsakdanji kruh. Kaj pa za Slovensko Karitas, se pravi akcija za srce Afrike, deluje že 15 let? Ja, na Slovenski Karitas smo res veseli, da lahko že 15 let pomagamo revnim ljudem skupaj z našimi misionarji, ki delujejo predvsem v državah osrčja Afrike, Ruande, Burundija, Centralnoafriške republike, Malavija, pa tudi Madagaskarja. No, in teh letih je res uspelo zgraditi, obnoviti veliko stvari, da smo ljudem pač pomagali, da imajo bolj dostojne osnovne pogoje za življenje. V zadnjih 14 letih smo tako tudi ob sofinanciranju strani Ministrstva za zunanje zadeve pa
misijonskega središča, pa seveda Zdravi akcije za srce Afrike, tako zgradili oziroma obnovili in opremili 7 šol in vrtec, 6 zdravstvenih centrov, 3 porodnišnice, center za fizioterapijo in 15 večjih vodnjakov. Ob tem pa tudi, kakor je že sestra Anka omenila, da domačini delajo. Lahko rečem, da je res na stotine domačinov na vseh teh misijonov dobilo priložnost za delo, ki na teh revnih podeželskih krajih so res redke in s tem so dobili priložnost za zaslužek in za preživetje njihovih družin in tudi nekih novih veščin so se naučili, tako da delo lažje dobijo tudi drugje. Kar pa je res neprecenljive vrednosti je pa to, da smo v vseh teh letih pomagali na tisoče podhranjenim otrokom s hrano in jim tako omogočili, da sploh preživijo, pa da so se lahko vrnili v normalno življenje v šolo. To je res za nas največje veselje. Seveda to vse zdravi Slovencev preko akcije za srce Afrike, tako da res hvala vsem, ki pomagate pri tej akciji. Torej ta akcija veliko pomaga ljudem. Ja, res. Veliko več, kot smo si sami sploh predstavljali. Ampak to niso samo zgradbe šol, bolnišnic, porodnišnic. Če zgradimo pa za otroke neko novo šolo, pomeni, ali pa dodatne učilnice, recimo sploh v Burundiju, v Ruandi, mogoče že malo manj učencev, tam je 60-70 povprečno, v Burundiju pa še velikokrat res po 100 otrok v enem razredu, en učitelj, si predstavljate, koliko je to težko. In če zgradimo nove učilnice, se kvaliteta pouka s tem izboljša. Vsi vemo pa tudi, da izobrazba je tista, ki bo tem revnim pomagala, da se izkopljejo iz revščine. Poleg tega na misijonskih šolah dobijo ti otroci tudi šolsko malico, ki je za mnoge pogosto edini obrok v dnevu, v javnih šolah tega ni. Tako da te šole so res ena velika dobrobit za ta narod, pa tudi zdravstveni centri. Tukaj na misijonskih zdravstvenih centrih so ljudje dobro oskrbovani, lepo sprejeti. Spomnim se lansko leto eno mame, ko sem bila v Burundiju v zdravstvenem centru Ruzo, ker smo ga tudi pomagali zgraditi. In je rekla, sem jo spraševala, če je zadovoljna tukaj, je rekla zelo. Prav slišala sem od drugih, kako je lepo, kako so bolniki lepo sprejeti, in sem prišla od dlje. Jaz sicer hodim v en drug zdravstven center, ampak se je odločila, da pride peš nekaj ur dlje, samo zato, da bi tukaj dobila dobro oskrbo. Pa tudi matere rojevajo v dobrih pogojih. Poleg tega pa tudi ti zdravstveni centri, ki so naše misionarke, nudijo zdravstveno vzgojo za nosečnice, za mame, ki so rodile, za mame s podhranjenimi otroci, pa splošno za populacijo v higieni. In tako naprej. In to smo tudi prek enega projekta strani Ministrstva za zunanje zadeve podprli to zdravstveno vzgojo in se veliko tudi spremenilo na boljše. Pa tudi matere res hodijo rojevati v porodnišnice. Recimo tam smo jih še spodbudili, če so hodile na predporodno vzgojo, da so dobile eno obleko zase in za otroka, ko so rodile. Seveda jim je bila to tudi ena lepa spodbuda pač na različne načine, ampak s tem se pa seveda zmanjša možnost, da umrejo ali mati ali otrok. Pa tudi recimo te vodnjaki, ki smo jih gradili, kakšna vrednost je to za te ljudi, da imajo čisto pitno vodo. Na ta način se zmanjšajo črevesne bolezni, pa tudi, če imajo bližje vasi, recimo, to so kancice težke po 25 kg, ki nosijo ženske, ali pa otroci po 10 kg, in to kilometre daleč, in če je to bližje doma, se tudi na ta način v bistvu zmanjšuje čas, da grejo po vode in seveda tudi zdravje otrok. In tudi jaz vidim, koliko to ljudem pomeni. Recimo, ljudje tam več ali manj živijo iz dneva v dan. In ko se pa začne nekaj graditi, delati, vidijo eno upanje za prihodnost, za njih, za njihove otroke, vidijo, da gre razvoj naprej, ko dobijo delo in s tem se tudi razvijajo v domačem okolju. Pa še to zelo čutim v teh revnih krajih, recimo, koliko ljudem pomeni, da dobijo tako eno pomoč, da čutijo, da niso sami v tej svoji stiski, da nekdo misli na njih. In res so zelo hvaležni Sloveniji in Slovencem, res tudi slovenske misionarke res ogromno naredijo. Vsi se čudijo, koliko ena mala Slovenija naredi pač za te kraje in je to ena velika hvaležnost in tudi povezava med sami njimi. Je pa tako, da vse stvari so v bistvu nastale na njihovo željo, na podlagi lokalnih potreb, kar nam misionarji sporočijo. Recimo, tudi starši, recimo, smo gradili šolo v Kigaliju, starši otrok so sami prosili, da bi pri sestrah še osnovna šola, ker sestre so imeli prej sem vrtec, ali pa recimo za porodnišnico, ki je že sestra Anka omenila v kraju Ruzo, matere so same prosile za novo porodnišnico, ker prej je bila ena majhna sobca, 9 postelj, tudi do 25 žena je ležalo na teh posteljah, ki so rodile ali čakalo na porod in so mogle takoj po porodu oditi in potem so prosile, če bila lahko
malo večja porodnišnica in smo jo zgradili in tudi one so bile vključene v to. Drobile so kamenje in tako naprej. Tako da res živijo s tem in ker oni sami to gradijo, so ponosni na te zgradbe in jih tudi zato pač bolj vzdržuje. Tako da to so vsi sadovi te naše akcije, se pravi veliko več kot same zgradbe. Kako pa gledate na misijonarje? Ja, jaz misionarje res občudujem. Vsako stvar res tako naprej dobro premislijo, trajnostno zastavijo, vse z eno srčnostjo, s predanim delom, res vidim, ko sem na terenu, kadar gremo obiskat, pogledat, delajo res od jutra do večera in so res skupaj z ljudmi. Vsak jih pozna, vsak jih pozdrav, poznajo njihove stiske, tako res takim predanim delom in res na ta način lahko tem ljudem pomagaš in tudi ljudje jih sprejemajo za svoje. Niso za njih neki belci, ampak so njihovi. To vidiš, kako tudi ljudje spoštujejo misionarje. Tako da jaz mislim, da se nam vsem lahko res velik zgled s svojim delom, s svojim življenjem, kako moramo tudi mi živeti, pomagati drug drugemu. Kaj ste naredili z sredstvi zbranimi v lanski akciji? Ja, lanska akcija, moram reči, da je bila najboljša do sedaj. Zbrali smo skoraj 185 000 evrov. Tudi na račun tega, ker smo tukaj v sodelovanju z Radiem Ognjišče bili na terenu in tudi Pustna sobotna iskrica je bila in tudi več pač je bilo tudi glasu o tem, kaj se dela, kje so potrebe. No, tako naš največji projekt je bil v kraju Bujumbura v Burundiju, kjer deluje misionarka sestra Vesna Hiti. Tam smo pomagali zgraditi nov center za fizioterapijo. To je v sklopu centra Akamuri, ki ima v dnevni oskrbi 160 otrok in mladih s posebnimi potrebami, se pravi z duševnimi motnjami ali pa z gibalnimi oviranostmi. No in ta center je že začel delovati letos januarja in lokalen kader je zelo zadovoljen, ker ima zdaj dostojne pogoje za delo, tudi izboljšala se kvaliteta, več uslug je, tudi zunanji lahko hodijo in s tem nekaj center tudi zasluži. Tako da sestra Vesna se res zahvaljuje vsem Slovencem, ki ste darovali za to pomoč iz srca. Sama je bila res presenečena nad vso dobroto Slovenije, da so pomagali zgraditi ta center. Potem pa smo v kraju Kiguhu, tudi v Burundiju, kjer je predelovala sestra Bogdana Kavčič, zgradili dodatnih 6 učilnic osnovne šole, pa tudi sanitarije, pa zbornice za učitelje, prej sploh niso imeli. Tako da je to eno veliko veselje. To šolo obiskuje 900 otrok in zame tudi osebno eno veliko veselje, ko sem govorila, pač po telefonu smo govorili z lokalnim župnikom, ravnateljem in so povedali, da se je učni uspeh, zdaj ko imajo 6 novih učilnic, že izboljšal. Tako, ko so imeli zaključne izpite, letos so bili prvi med 20 okoliškimi šolami po učnem uspehu, pred 5 leti pa na zadnjem mestu. Tako da vidite, kakšne učinke ima ta naša pomoč za te ljudi. In tukaj je tudi sodelovalo 20 lokalnih zidarjev, ki so bili plačani, ostalo pa so bili starši otrok, ki so prostovoljno delali. No, nekaj mladih, ki je bilo tukaj okrog 20, pa so izdelovali opeke, pa so tudi nekaj zaslužili. Tako da to je zmer širše vsaka pomoč. Potem smo v Safi, v Centralnoafriški republiki, tudi letos nadaljevali pač s pomočjo pri nakupih hrane za več kot 200 podhranjenih otrok, pa tudi doječe matere. No, kar je bilo pa posebno veselje za ta kraj, smo pa skupaj s sestro Bogdano Kavčič, ki je odšla zaradi teh vodnjakov za 3 mesece v Centralno Afriko, pomagali zgraditi 2 vodnjaka za potrebe ljudi, pa še zdravstvenega centra, pa tudi vrtca, ki tam deluje. In te ljudje so res oddaleč vodo nosile. Sem bila tudi tam in to so naše družine z delom do dostojnega življenja nosile pač par let. Zdaj, da je sploh voda bila na misijonu zelo daleč. In zdaj, to je bilo tako veselje za ljudi in tega, kaj je za njih Slovenija naredila, oni ne bojo nikoli pozabili. Voda je res tudi življenje za ljudi. No, že 3. leto, pa 2. leto smo pa nadaljevali tudi s projektom bolj učinkovite rabe naravnih virov za trajnostno preživetje 600 revnih družin v okrožju Karongi v Ruandi. Ta projekt sofinancira Ministrstvo za zunanje zadeve, izvaja ga Caritas Ruanda, sicer zelo v bližini misijona, kot je tudi sestra Anka Burger. No, in ta projekt tudi res tem družinam prinaša boljše življenje.
Lani so bili nadalje poučeni v kmetijskih praksah, v setvenih sezonah so dobili semena zelenjave. Tiste koze, ki smo jim jih dali prvo leto, imajo zdaj že 730 podmladka. In tako matere tudi same pričujejo, da se res v družini niso več podhranjene, kot so bile prej. Potem pa smo lani, ker to so zelo hribovita območja, mogoče boste videli tudi na kakšnem posnetku zdajle v ozadju, in je v deževni dobi veliko plazov, erozije in ogromno rodovitne zemlje se odplakne. Tako da smo v bistvu posadili kar 643 tisoč sadik dreves in zgradili 5 hektarov teras tudi preko tega projekta, in to bo tudi v bistvu za boljšo pridelavo v prihodnost, da zemlje ne odneslo. Hkrati pa smo tudi, ker tukaj ljudje se večinoma preživljajo od poljedelstva, nimajo pa drugih možnosti. Mi smo pa te 600 družin, to je 480 odraslih članov, ki imajo že svoje otroke, pa mlada dekleta, 120 smo jih usposobili za zagon obrti, tudi imajo ene take skupince za izposojo denarja, pa za varčevanje. No, in smo jim dali tudi neko subvencijo in so začeli že z neko dejavnostjo. Družine skupaj, recimo, so kupile košček zemlje, kakšno žival in s tem že nekaj dodatno zaslužijo, ker prodajo na trgu. Te mlade punce so pa veliko začele z eno majhno trgovinco ali pa začele šivati in že zaslužijo. In ko vidiš, ko se z njimi pogovarjajo, so kar žarele, tako, ker so tako vesele, da zaslužijo. No, kar je bilo pa sploh dragoceno v času koronavirusa, nas je pa tudi Ministrstvo za zunanje zadeve prosilo, saj kot je sestra Anka že povedala, so imeli tudi zaprtje, da smo v bistvu tem družinam pomagali s hrano, s fižolom, rižom, koruzno moko, pa tudi z milom, ker tukaj so družine včasih okrevne, niti za milo nimajo, pa s posodami za vodo, za umivanje, tako to je bila še ena dodatna pomoč. No, pa lani smo tudi zopet pomagali na Madagaskarju, v kraju Ampitafa, kjer deluje misionar Janez Karmel, šolarjem z nakupi riža, pa olja za šolsko malico, v času karantene pa tudi drugim revnim, sploh bolnikom, nosečnicam pa otrokom. Tako da to je bila tudi ena velika pomoč. Tako da, dragi gledalci, vsi, ki darujete, darovalci, to so vaši darovi, ki jih dajete za srce Afrike, grejo vedno prek misionarjev, prave roke, vsak evro je vrnil dvakrat, tako da res hvala vsem za vsak dar. Kakšne pa imate načrte za letos? Ja, letos bomo tudi pri sestri Vesni v Bujumburi še nadaljevali pri obnovi tega centra, in sicer se bodo zgradile delavnice za delovno terapijo, za mlade invalidne, recimo, da se bodo naučili mizarskih del, šivanja, potem izdelovanja mila, pa tudi ena kuhinja za zapornike, za katere tudi skrbijo sestre usmiljenke v pomoči teh družin, ki so vključene z delom do dostojnega življenja. Tu bo več sredstev za to. Nadaljevali bomo s hrano za podhranjene otroke v Centralnoafriški republiki, potem tudi s tem projektom, ki ga sofinancira Ministrstvo za zunanje zadeve v Ruandi. Letos se bo kupilo še 11 črpalk za črpanje vode, potem tudi 130 kompletov sončnih celic z lučjo za družine, ki se jih še niso prejele, pa letos upajmo, da ne bo korona preveč preprečevala, bomo tudi usposobili domačine za izdelovanje opek s pomočjo Preši Slovenije in znanja podjetja Dama House Prestige, in tudi spremljalo se bo naprej pri teh dejavnostih. Potem pa tudi pri Janezu Karmelju bomo nadaljevali s podporo za šolsko malico, pa tudi za druge revne. V času korone bo tega še več potrebno, ker je zaprtje in ljudje ne morejo zaslužiti tega vsakodnevnega in ne morejo potovati in res velikokrat so lačni, ker lakota bo tista, ki bo v bistvu največja posledica koronavirusa. V Afriki se že dogaja in na žalost se bo verjetno še bolj, zato moramo res pomagati, da ne bi prišlo do najhujšega. No, sestra Bogdana Kavčič nas je pa prosila za nakup stola za zobozdravstveno oskrbo. Tega prej v teh revnih hribovskih zdravstvenih centrih ni bilo, je bilo samo v bolnicah, in jaz sem videla včasih kakšne ženske, ker so si sami pulili zobe doma in so bili vsi utečeni. No, zdaj pa država dovoli, da se to tudi v zdravstvenih centrih še dobro lahko upravlja, in bomo tudi tukaj podprli. No, pa že zdaj prihajajo še dodatne prošnje misionarjev, tako da tudi sestro Anko sva se danes ravno v avtomobilu nekaj pogovarjali, da bi bila tam še potrebna ena obnova porodnišnice, pa še ena sestra je tudi iz Senegala prosila za vodnjak, tako da potrebe so res ogromne v Afriki. Ko človek misli, da smo pa naredili to, pa pa ta tret zgradili, vse zdaj pa ne bo, ne. Stiske so take in takšne so potrebe, res tudi toliko infrastrukture manjka, da so res vedno nove potrebe, zato so vsi darovi res tako zelo dragoceni. Kako pa vi vidite življenje v Afriki? Ja, vse veliko je že sestra Anka povedala. Res ljudje živijo
res preprosto, pač v hišah iz blata, ne vem, brez elektrike, na podeželju, imajo recimo, ne vem, kuhajo na odprtem ognju, pač sekajo drva. Recimo Janez Krmelj mi je zanimivo rekel, kako na Madagaskarju, če imaš 2 lonca za kuhanje, si že bogat, da se potem ločijo, da lahko hkrati kuhaš fižol, pa riž, če imaš pa samo enega, pa si moraš enega usposoditi od soseda, je pa težko. Ali pa ena sestra mi je rekla v Burundiju tudi, koliko je tudi žena, da nimajo lastne motike, da je tudi sramota, da se moraš od soseda sposoditi motiko, ali pa da nimajo niti za milo, za čevlje. Tako, življenje je res preprosto, no, pa kot sem že omenila, recimo koliko otrok v enem razredu, in te ceste so res neasfaltirane. Tako, po eni strani veliko revščine, po drugi strani pa, ko opazujem, tako mene Afrika vedno dvigne, ker je toliko vseeno veselja pa življenja v Afriki, sploh otroško veselje, taka mala stvar, toliko veselja prinese otrokom. Recimo, če jim sam prineseš kakšen svinčnik v šolo, ali pa tako, pa sploh, če jih pozdravaš v njihovem jeziku, to je že eno veliko veselje. Pa ljudje, recimo v nedeljah, se znajo res veseliti življenja, grejo k maši, tako. Z malimi stvarmi so zadovoljni. In tudi sama vidim v Afriki, koliko človek dejansko malo potrebuje za svoje življenje, koliko imamo tukaj preveč vsega. Tako tudi sama tukaj bolj preprosto živim, ne vem, reče, vse tega pa res ne rabim za življenje. Pred 11 leti ste pa začeli na Slovenski Karitas tudi z eno drugo dobrodelno akcijo, z delom do dostojnega življenja. Ja, tako je. Ko sem šla jaz prvič na teren v letu 2010, sem tudi sama opazila, koliko ljudje nimajo možnosti za delo na revnem podeželju, da je to samo preživetje, pač od tega, kar pridelajo na zemlji, pa da je zemlje pogosto premalo. In skupaj z misionarkami smo razmišljali, kakšno delo bi dali lahko ljudem, da bi lažje preživeli. In tako so rekle sestre, ja, saj smo zgradili šole, zdravstvene centre, to je treba zdaj vzdrževati, je treba urejati okolico, čistiti, treba sekati drva, tudi ko se kuha hrana za podhranjene otroke, tudi čuvaje imajo vsi ti zdravstveni centri, pa še mnoga druga dela, pa smo rekli, dajmo spodbuditi slovenske družine k mesečnemu darovanju. In ja, veseli smo, da imamo danes že 642 mesečnih slovenskih darovalcev, ki s povprečnim darom 14 € na mesec podpirajo delo staršev na misijonih v Afriki. Kar na 11 misijonih imamo že ta program v Ruandi, Burundiju, Centralnoafriški republiki, tudi v Eritreji, ker so tudi sestre usmiljenke, pa na Madagaskarju. Tako da je z vsakodnevnimi deli te družine, ki so res najrevnejše, to veliko mater samohranilk, ne vem, ali do družini bolan in tako naprej. Otroci niso hodili prej sploh v šolo, recimo, ali veliko je bilo podhranjenosti. Zdaj z rednim delom na misijonom zaslužijo na podeželju 1 € na dan, je že dovolj, da lažje preživijo v mestih 2 € in smo zelo veseli. Počasi tako vidiš, kako družina napreduje. Recimo, spomnim se ene ženske, lansko leto, ki je bila recimo v Burundiju prvič vključena v program, je rekla, da prvo sem svoji družini kupila čevlje, ker so bili bosi, recimo, to so oni taki plastični natikači. Tako pa kakšno veselje te ženske. Ja, in si kupijo motike, lonce, ne vem, vse te osnovno. Sploh pa to, tudi ena stvar je, da niso več podhranjeni. Prva stvar je seveda hrana. In tudi pogoj je, da grejo vsi otroci potem v šolo. Eni recimo tudi začnejo pri starejši starosti, ki prej niso mogli, ampak to je pogoj strani misionarjev, da to poskrbijo, da se plača zdravstveno zavarovanje. Potem pa kasneje tudi, da si popravijo mogoče svojo hišo, kakšno streho ali pa celo zgradijo novo. Eni so bili brez. In tudi to je veliko veselje za starše v Afriki, da imajo lasten dom, sploh pa v mestih, recimo, ker so prej plačevali drago najemnino. Tako da in na ta način, ali pa če se še kakšno kozico kupijo, in tako se družina razvije, po enih 3 letih pa misionarji zamenjajo te družine in vključijo nove, ki se tiste postavijo na noge. Hkrati, to pa ni samo materialna pomoč, hkrati so se pa rešile tudi mnoge druge stiske. Recimo, tudi pripovedovali so mi, da revni so kar neka sramota za družbo, tudi drugi se z njimi ne pogovarjajo, zdaj, kad delajo, ker so bolj pomembni, jih tudi drugi gledajo drugače. Pa tudi med sabo so se te družine povezovale, kad delajo v skupinah, drugmu pomagajo, so prijatelji. Pa v družinah so se recimo nasilje nad ženskami ali pa kreganje prek, ko so bili revni, sta se mož pa žena večkrat kregali, ali pa tudi ženske, zdaj prvič mogoče so ene prinesle denar k hiši, prvič in tudi možje jih malo gledajo drugače, tretirajo, ja tako pa. Recimo alkoholizem se je zmanjšal, osamljenost, sploh eni starejši smo imeli tudi eno skupinco, ki so ene košare izdelovali, so bili skupaj, ali pa recimo ženske sploh v mestih, ki so bile same, so bile prej prisiljene preživljati svoje družine s prostitucijo in tako. To je res en velik program, ena velika pomoč iz Slovenije, pa tudi te družine res
se vedno toliko zahvaljujejo vsem Slovencem, pa tudi molijo za vse darovalce. Tako da tudi misionarji, sestre, tako da je to ena posebna naveza, še nekaj več ta program, ena taka res lepa povezanost med nami, tako da hvala res vsem, ki to podpirajo. No, in v zadnjih 4 letih smo pa začeli podpirati tudi delo zdravstvenih delavcev, pa učiteljev na misijonih, ki je bila tudi potreba, tudi pri sestri Janki. 2 podpiramo na njenem misijonu, ker država ne plača vsega in s tem se tudi izboljša dela tako v šolah kot v zdravstvenih centrih. Smo veseli, da tudi lahko pomagamo preko tega programa na ta način misionarjem. Ta program pa poteka tudi na vašem misijonu? Ja, tudi pri nas imamo eno medicinsko sestro, potem pa enega tehnika, ki dela vsa poročila. In res je to velika pridobitev za naš center, ker ni denarja za plače. Mislim, da bi bili vsi plačani. No, in res najlepša hvala za to pomoč, da je tudi delo lažje, če nas je več. Koliko ljudi pa je vključenih vanj? Pri nas sta 2 delavca, mislim, 2 delavca sta plačana, no, in na drugih misijonih tudi, tako da... Pa še 15 družin, a ne? Ja, mi imamo 15 družin za dostojno življenje, mislim, te, ki so vključeni v delo za dostojno življenje. In ravno letos smo zamenjali celo ekipo, mislim, tako da tisti, ki so bili prej, so si že ustvarjali res določene stvari, res, da včasih naredijo ljudje s tem denarjem prave čudeže. Mislim, tako da je za občudovati. No, in zdaj so pa začele nove družine, mislim, tako da bodo tudi ti lahko imeli boljše življenje. Kako pa poteka ta program in kaj pomeni tem ljudem? Pridejo, na primer, delati, odvisno koliko je dela, 2-krat ali pa 3-krat na teden. 2 dekleti, 3 so vključeni v to delo, ki delajo v zdravstvenem centru. So redno zaposleni, mislim, da čistijo. No, in res lahko rečem, da zelo lepo delajo. Potem pa tudi drugi, kadar je potrebno, da pridejo v zdravstveni center, urejevati okolico, mislim, tako da pokosijo travo, obdelajo, tam imamo nekaj rož posajenih in to, da pač čistijo okolico. In drugače jim pa damo tudi drugo delo, mislim, tako, ali pa grejo včasih tudi pomagati en drugmu v doma. Mislim, tako da si res pomagajo in sodelujejo med sabo, kar jim to tudi ogromno pomeni. Mislim, da se med sabo spodbujajo in pogovarjajo. Mislim, tako da jim to zelo veliko pomeni. So hkrati vključeni, pa še povežejo se, so prijatelji. Super. Preko te dobrodelne akcije z delom do dostojnega življenja pa plačuje Slovenska Karitas tudi plačilo za delo tema 2 zdravstvenima delavcema. V vašem centru, kaj pa pomeni to za zdravstveni center? Mislim, če je ena medicinska sestra več, to zelo veliko pomeni, mislim, ker pač ljudje delajo, medicinske sestre delajo v turnusih in to zelo veliko pomeni, da ni taka obremenitev in da se, ker zdravstveni delavci so navadno zelo obremenjeni, ne, mislim, to je pač tako delo in res nam to veliko pomeni, mislim, da delo lahko lažje poteka. In tudi je zdaj tudi med zdravstvenimi delavci v Ruandi velika brezposelnost, mislim, in je težko dobiti delo in če ima nekdo delo, je to največja pridobitev, kar je lahko. Mislim, da se človek dostojno počuti, mislim, in da ima delo. Tudi za njega samega, za njegovo družino, mislim, da pač nekdo zasluži. Lani ste pa začeli tudi z akcijo Kupim kozo. Povejte kaj več. Ja, to je pa zelo ena simpatična akcija, lahko rečem. Ja, na terenu smo tudi videli, pa ker smo imeli izkušnjo iz tega projekta, ki ga Ministrstvo za zunanje zadeve financira, koliko ena koza v bistvu pomeni eni družini, v bistvu, koliko si upomore, v bistvu že s tem, da imajo pač gnoj za zemljo, da lahko pognojijo, potem pa tudi prirast
lahko prodajo teh malih kozic. Sicer v Afriki ni toliko za mleko, tukaj imajo res za te potrebe, ampak s tem se družina zelo upomore in tudi v bistvu podhranjenost se zmanjša. Smo pa rekli, da imamo še eno širšo akcijo narediti. Sploh spodbuda mi je bila v Burundiju, kjer so bile družine z delom do dostojnega življenja, ki obdelujejo eno ananasovo plantažo in so rekli, joj, mi bi pa potrebovali gnoj za tole. Sem rekla, ja, pa je pa treba nekaj narediti, da bomo začeti s to akcijo, da še tem družinam tudi, ker prvo smo dali v bistvu na misijonih tem družinam, ki so z delom do dostojnega življenja, v bistvu v tem letu, no, pa še tudi nekaterim drugim smo kupili koze, tako da se jo lažje preživeli. Tako da smo lani kupili že 430 koz v Afriki, pa to akcijo izvajamo tudi v sodelovanju z misijonarko sestro Vido Gerkman v Albaniji, tam je tudi še bolj za mleko, pa za druge stvari te družine, tako da smo res veseli te solidarnosti. Recimo koza v Afriki stane samo 20 €, če tako pogledaš, za nas ne pomeni veliko, eni družini v Afriki pa ena koza res spremeni življenje na bolje. Tako da smo veseli, tudi moram reči, veliko lepih stvari se je zgodilo. Recimo je bila ena družina starša, ki sta mi pisala, da sta se njuni hčerki letos poleti, ko sta praznovali rojsten dan, odpovedali svojim lastnim darilom in sta rekli, da želita za darilo dati vsaka svojo kozo družini v Afriki. In to je res neka lepa solidarnost, se mi zdi, tudi med slovenskimi družinami pa afriškimi družinami. Tako da tudi vabim vas, da kupite kakšno kozico v Afriki. Kako naši gledalci lahko torej pomagajo? Pač imamo 3 akcije. Torej, če želite darovati za akcijo za srce Afrike, lahko pač svoj dar lahko greste na našo spletno stran caritas.si, tam so vsi podatki, lahko nas tudi pokličete na 01 300 59 60, pa vam pošljemo položnico. Je pa tudi na voljo v septembrski številki revije Ognjišče, pa tudi v vaših župnijah. Lahko pa pošljete tudi kar enostavno SMS sporočilo Afrika 5 na 1919 in tako prispevate 5 €. Tudi za akcijo z delom do dostojnega življenja so zloženke na voljo v reviji Ognjišče v septembru, pa tudi v župnijah. Prav tako tudi za kup in kozo dobite zloženke te v župnijah, ali pa nas kar tudi pokličete na slovensko Caritas, pa pogledate na našo spletno stran. Tako da hvala res iz vsega srca vsem, ki boste tudi letos priskočili na pomoč revnim v Afriki in jim s tem omogočili preživetje in bolj dostojno življenje. Kaj ste se pa v teh letih naučili od domačinov? Težko je reči, ampak mislim, se naučiš veliko od teh ljudi, res te preprostosti in živiš lahko zelo preprosto, ne rabiš veliko stvari in res je to najlepše, to usrečuje. Mislim, in se naučiš tudi, da se veseliš z njimi in živimo pač z njimi in delimo vse, tudi težke trenutke, ki jih doživljajo družine, ampak veliko več pa je tega veselja, ki usrečuje. V teh letih misijonskega poklica ste si morda kdaj zaželeli priti nazaj domov? Ko si enkrat tam vpleten pač v to delo in to nimaš niti časa razmišljati o takih stvarih. Gotovo se včasih tudi porodi želja, ampak prevlada tista pomoč, ki jo nudite. Kakšno pa je vaše sporočilo Slovencem, ki vas že leta podpirajo pri misijonarskem poklicu, poslanstvu? Res najlepša hvala za vse, kar darujete. In tudi naši ljudje rečejo, da je pač Slovenija tako majhna država, ampak ima tako veliko srce in nam to zelo veliko pomeni. Mislim, da je delo veliko lažje in predvsem, da lahko veliko več naredimo za ljudi. Lahko pomagajo tako z darovi, kot tudi z molitvijo? Tudi z molitvijo, mislim, res je to tudi molitvena podpora je velika pomena in res nam to veliko pomeni nam misionarjem, ker drugače pa gotovo ne bi zmogli vsega tega. Kakšna je pa vaša zaključna misel za gledalce? Ja,
V meni je veliko res zahvale. Sama sem res, kadar pridem k misionarjem na teren v Afriki, res toliko hvaležna vsej Sloveniji. Včasih pravim, ko bi oni vse videli, kje so njihovi žulji, kje so njihovi darovi, pa kakšno veselje to prenaša v bistvu otrokom, družinam Afriki, res boljša prihodnost. Res mene res preplavljajo čustva, ganjenost, res na vso dobroto Slovencev, ker Slovenci ste res vsi tako v bistvu dobrega srca in čutite to stisko revnih v Afriki. Tako da res hvala vsem vsega srca, seveda pa bomo veseli podpore tudi v tem letu. Me veseli. Najlepša hvala za vajino družbo. Hvala tudi vam, drage gledalke in gledalci, in nasidenje naslednjič. Radi. Mi siamo radi. Radi. Mi siamo radi.